Zdaj imate 30 sekund časa za sestavljanje besede. 3, 4, zdaj. Ajde. Črke imate tudi na zaslonu. Bal... Ki pa... Bom... So male... Ki pa... Gla... Gla... Glasba. Glasba, ja, napiši glasba. Ne, pride. Nosite svojo izbiro, čas se iztegla. Glas. Izbrali ste besedo glas. Navijači, kaj pravite? Glasbilo. Navijači so podali svoj predlog. S-B-I-L-O. To. Ta beseda je pravilna in prinesla vam je 16.